Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v mesecu Sušcu, ki je letos zares upravičil svoje ime. Kljub vsemu se je začelo delo na poljih, v vinogradih in na vrtovih, do velike noči pa je treba po ljudskih običajih postoriti še marsikaj okrog domov in temeljito prevetriti domovanja ter pregnati zimsko zaspanost. Konec tedna pa poteka v slovenjebistriški občini ponovno akcija z naslovom Očistimo svoj kraj. Ta konec tedna bomo spisali tudi prvi pomladni dan. V naslednjem obeležujemo materinski dan, zgodila pa se bosta tudi cvetni petek in cvetna nedelja kot uvod v velikonočni čas. Narava gre sicer včasih svojo pot, vendar je na koncu vse tako, kot mora biti. Kar pa ne velja za nekatere dogodke na državni ravni, v lokalnem okolju pa ni večjih pretresov, vsaj na bistriškem ne, je pa tudi nekaj dobrih stvari, o katerih poročamo v informativni oddaji tega tedna. Zato vabljeni k ogledu. Slovesno akademijo obeležili 12. marec, praznik občine Slovenska Bistrica. Ob dnevu civilne zaščite tudi nagrajenci iz bistriške občine. Ob 83. obletnici rojstva doktorja Jožeta Pučnika v Slovenski Bistrici simpozi na temo Slovenska pot v Evropsko unijo. Nevaren podvig kraja električnih vodnikov z visokonapetostnega daljnovoda. V športu o dogodkih, povezanih z občinskim praznikom. V rubriki Lokalne novice boste tokrat kaj več izvedeli o občinskih nagrajencih, prejemnikih nagrad za požrtvovalnost ob dnevu civilne zaščite in simpoziju o doktorju Jožetu Pučniku. Četrtek 12. marca je občina Slovenska Bistrica obeležila praznik. Odlok o tem pa je bil sprejet na občinskem svetu leta 1997. 12. marca, v davnem letu 1311, je bil izdan namreč pravni dokument, ki je razglasil obstoj mestnih pravic, kar je omogočilo tako ljudem v mestu kot krajih od Pohorja do Haloz svobodnejše gospodarske, trgovske in družbene premike. Od leta 1998 pa obstaja tudi podelitev občinskih priznanj najbolj zaslužnim v preteklem letu. Letos je na slavnostni akademiji prejelo listino občine Slovenska Bistrica Slovenjebistriško čebelarsko društvo za 90 let delovanja. Občinska priznanja pa so prejeli Društvo kmetic Slovenska Bistrica za 20 let delovanja na kulturnem in družbenem področju. Franc Karajh z Črešnjevca za izjemen prispevek na področju prostovoljstva ter dolgoletno delovanje na družbenih in drugih področjih. In Rudolf Ozimič iz Slovenske Bistrice za uspešno vodenje krajevne skupnosti Alfonza Šarha. Sicer si lahko posnetek celotne prireditve ogledate po informativnem bloku. V petek 13. marca je župan dr. Ivan Žagar v sejni sobi občine Slovenska Bistrica sprejel prejemnike priznanj iz naše občine, ki so jih dobili na regijski prireditvi ob dnevu civilne zaščite, ki je potekala v Sveti Trojici. Na omenjeni prireditvi so bronasti znak civilne zaščite prejeli Anton Motaln iz prostovoljnega gasilskega društva Zgornja Polskava za dolgoletno delo v društvu, Robert Jeršič iz prostovoljnega gasilskega društva Pragersko ter Hruste Dedič in Boris Keršič iz prostovoljnega gasilskega društva Slovenska Bistrica za pomoč pri poplavah v Srbiji leta 2014. Priznanje je prav tako prejela tudi Gasilska zveza Slovenska Bistrica za požrtvovalno delo v okviru zaščite in reševanja v letu 2014. V petek 13. marca je poslanec v Evropskem parlamentu dr. Milan Zver v sodelovanju s inštitutom dr. Jožeta Pučnika ob 83. obletnici rojstva dr. Jožeta Pučnika organiziral Pučnikov simpozij pod delovnim naslovom Slovenska pot v Evropsko unijo in dr. Jože Pučnik. Simpozij je potekal v Viteški dvorani gradu Bistrica. V uvodnem delu otvoritve simpozija sta prisotne pozdravila dr. Andreja Valič-Zver, predsednica inštituta dr. Jožeta Pučnika in dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica. Razprava, ki jo je moderiral dr. Milan Zver, je bila vsebinsko razdeljena na dva dela.
Prvi del je bil namenjen znanstvenemu in političnemu delu dr. Jožeta Bučnika. Med ključnimi razpravljavci so bili akademik dr. Janko Kos, nekdanji predsednik ustavnega sodišča dr. Lovro Šturm, Aleksander Zorn in dr. Andreja Valič-Zver. Drugi del razprave, ki ga je moderirala magistra Majda Pučnik-Rudl, je bil namenjen spominom na dr. Jožeta Pučnika. Razpravljali so Marija Drenovec, Jožef Jerovšek in magistra Iva Pučnik-Ozimič. Policisti Slovenjebistriške policijske postaje so pretekli in ta teden obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo zabeleženih 20 kaznivih dejanj, od tega 10 tatvin, 6 poškodovanj tuje stvari, 1 ponarejanje listin, 1 goljofija, 1 nasilje v družini in 1 telesna poškodba. Križni vrh. Neznani storilci so v obdobju januar-marec z visokonapetostnega daljnovoda ukradli 600 metrov bakrenega električnega vodnika ter podjetja za distribucijo električne energije oškodovali za 7000 evrov. Slovenska Bistrica. Policisti so obravnavali goljofijo v eni od avtošol, ki je oškodovanec vnaprej plačal 1200 evrov za opravljanje tečaja cestno-prometnih predpisov in pridobitev vozniškega dovoljenja za C-kategorijo. Lastnik avtošole se mu namreč ni več oglasil oziroma ni izpolnil svojih obveznosti. V telovadnici Slovenije Bistriške športne dvorane je storilec 2 oškodovankama v garderobi ukradel denarnici z dokumenti, bančnimi karticami in gotovino, eni pa tudi mobilni telefon. Nepridiprava so policisti izsledili, zasegli ukradene predmete, proti njemu pa je spisana tudi kazenska ovadba. Zasegli so mu tudi rastlinske delce, za katere sumijo, da gre za prepovedano drogo ter mlinček. Policisti so zalotili tatiča, ki je v eni od prodajaln ukradel nekaj predmetov, pri njem pa so našli tudi nekaj stvari iz druge trgovine. Proti storilcu je vložena tudi kazenska ovadba. Domu starejših je neznani storilec enemu od varovancev ukradel 2000 evrov gotovine. Za 500 evrov škode pa je povzročil neznani nepridiprav, ko je z ostrim predmetom poškodoval oškodovančev osebni avtomobil. Vrhole pri Laporju. Neznani storilec je izpred počitniške hišice ukradel mizo in 2 klopi, lastnik pa je oškodovan za 1500 evrov. Ljubično. Iz garaže Novogradnje je nekdo ukradel motorno žago in samohodno škropilnico. Škoda je za 2200 evrov. Zgornja Ložnica. Neznani storilec je iz parkiranega tovornega vozila iztočil 70 litrov goriva. Škoda je za 85 evrov. S področja prometne varnosti so policisti obravnavali 8 prometnih nesreč, podali 5 obdolžilnih predlogov, izdali 39 plačilnih nalogov, začasno odvzeli 5 vozniških dovoljenj in zasegli 1 vozilo. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 8-krat. Vesela novica ponovno prihaja iz juda. Večkratni državni prvak, član Impola, Matjaž Ceraj, se je zmago na tekmovanju za svetovni pokal v Montevideo po poškodbi uspešno vrnil na tatami. V Montevideo, kjer je tekmovalo 154 borcev iz 39 držav, je moral v kategoriji nad 100 kg na blazine 3-krat in vseh 3 dvobojih suvereno opravil s tekmeci. Najprej je z Iponom premagal Španca Fernandeza, na to isto 10-0 ugnal Belgica Hemgrisa, v finalu pa je na hrbet predčasno položil še Rusa Renata Saidova. Ob koncu tega tedna bo Ceraj nastopil še na tekmi svetovnega pokala v Buenos Airesu. Slovenska Bistrica je bila v soboto 14. marca v znamenju 2 velikih mednarodnih tekmovanj in to v okviru občinskega praznika. V športni dvorani so pesti prekrižali boksarji, v gostišču Leonardo pa so poteze predstavljali na črno-belih šahovskih polih šahisti. Boks klub iz Slovenske Bistrice je organiziral Grand Prix v boksu za 22. zlati grb občine. V ring je stopilo 8 tekmovalnih parov, od tega eden v ženski konkurenci.
V osrednjem delu smo videli 5 dvobojev v članski kategoriji, ki so postregli so lepoto plemenite veščine. Boksari, ki so stopili med 4 kote boksarskega ringa, pa so prišli iz Nemčije, Slovenije in Hrvaške. Že v prvi borbi je hrvaški boksar Damir Plantić dodobra ogrel 400 gledalcev, saj je v kategoriji do 81 kg dodobra obdelal tekmeca iz Nemčije Perija. S tem si je tudi prislužil priznanje za najboljšega tujega boksarja na tem turnirju. Pa što se tiče samog dvoboja, krenuo sam taktički kako sam planirao, imao sam taktiku da ga držim na dugo, da ne previše win fight s njim, jer on je ono niže bio od mene i ono tako da je išao više ulazio i htio se tući. Sve u svemu ja sam na dugo radio i čekao sam ga na kontre, pa malo ga pritiskao i tako, eto. Sve 3 runde sam ono odradio kako sam planirao i zasluženo pobjedio. Slovenski šampion Klemen Turkuš je v dvoboju z Nemcem Pizbohom moral pokazati ves svoj razkošni talent, da je po točkah z 2-1 premagal neugodnega nemškega borca. Ja, borba je bila kar zahtevna. Prvi rundo je pač bolj na tehnično šlo, da nasprotnika malo spoznam. Druga, tretja runda je pa bila bolj, kako bi rekel, več sem naredil. Prvo sem bolj tipo nasprotnika, drugo, tretjo sem pa dal bolj vse od sebe. Pa se je na koncu tudi izkazalo za dobro borbo. No. Odlične direkte je v svojem nastopu naučil slovenski prvak Edin Sejdinović iz železničarskega boksarskega kluba iz Maribora, da je po 9 minutah sklonjeno glavo iz ringa poslal Nemca Nikitina. Ja, trener mi je dejal, ne delam pol distanco in klinč, sedaj, ker sem manjši, on je imel daljše roke, tako da pol sem menjal tehniko. V tretji rundi pa je bilo treba pripeljati torej do konca, rutinirano se pripeljalo torej borbo do konca. Kako ste se počutili v tisti tretji rundi? Ja, počutim se kar dobro, saj imam dosti izkušen, imam nekje 62 mečev, imam dosti več zmag kot porazov. Pa na rutino sem delal v tretji rundi, ker sem vedel, da sem že boljši. Veliko so ljubitelji boksa pričakovali od zadnje borbe večera med domačim šampionom Aljažom Venkom in nemškim podprvakom Johannesom. Žal pa se je dvoboj končal že po prvi rundi zaradi poškodbe Arkade Nemca. Vse nasprotnika sem se srečala novembra lani in je v tem primeru je meni v bistvu poknala Arkada, ampak sem vseeno zmagal, dač pa mislim, da kar se tiče, smo dobro odboksala prva runda, mislim, da je bila dinamična. Mislim, da je bilo, mislim, da bil dober bok zagledati, pač nažalost meni tudi gledalce, da ni trajalo do konca. Bil si vrhunsko pripravljen, to je pokazala tudi tista prva runda, da bo tale smola. Kako bi bil potem naprej razvijal borbo v drugi pa tretji rundi, če bi te nadaljalo? Ja, res je pripravljen, sem bil dobro, tudi psihično, fizično, to borba, kar tudi videlo s prvo rundo in moj namen je bil tudi nadaljevati druga in tretja, tako, v tem, mislim, v tem tempu. Kljub temu, da je Venko odboksal samo eno rundo, je komisija odločila, da je 22. zlati grb že 3. zapored končal v rokah domačega boksarja. To je moj 3. zlati grb. Vesel sem, da sem ga dobil zopet. Moram povedati, pridite vla speljana na visokem nivoju, tudi borbe so bile temu primerne. Dino malo sem žalil, sem glede moje borbe, ker ni pač trajalo do konca. Da še nisem pokazal še drugo in tretjo runda več boksa, da bi še lahko gledalci še več videli. Drugače pa moram bojati, da vesel sem novo grba, res. Zlati grb je torej postregel z dobrim boksom, saj se organizatorji privabili v naše mesto odlične boksarje. Leto smo se res potrudili v organizacijskem odboru, da smo pripravili skoraj najboljše boksere, kaj ostajajo v Evropi, vse so vam med njimi 2 evropska prvaka, zato tudi naših ni bilo toliko v samih mečej, ker vseeno so to, evropska vrh je malo več od teh naših poprečnih. So pa bili tisti zraven, kjer spadajo, tako Ljaž Venko pa Jan Sekol. O sami izvedbi tekmovanja so pohvalno govorili tudi tisti, ki so pesti prekrižali v ringu. Pa mogu vam reći da je stvarno super organizirano što se svega tiče i htio bi ono pozdraviti publiku koja je bila stvarno super, navijali su i sve to i nadam se u buduće da će biti još boljih i još jačih mečeva i naravno da zaživi ovaj turnir u što boljem svjetlu da bude i nadam se što boljim sljedećim borbama. Ja za tom spektaklu sam zelo zadovoljen, sutra je da su me povabili pa upam da bo še več takih borb. Ko so vledanci.
Ta grb let je malo drugače, sploh ker so prišli nemška, mislim, ekipa iz Nemčije, v bistvu tudi reprezentanti nemški. Tudi kar se tiče, mislim, je organizacija na visoki nivoju in pa tudi sama kakovost boksa, zato v bistvu moram reči, da mi je všeč. Pokazalo se je, da takšni turniri torej privlačijo tudi gledalce in ste kakor dobra organizacija z domače strani je tudi dobro došla. Torej, kaj načrtujete za prihodnje leto 23. izvedbo? Ja, nadaljevali bomo to delo, ko smo ga nekaj začeli. Potrudili se bomo, da bomo drugo leto pripravljali spet neko kvalitetne boksere, tako da bo občinstvo imelo kaj videti na tej preditvi. Šahovski klub Impol je z 18. izvedbo mednarodnega turnirja praznoval polnoletno šahovskega turnirja, ki se lahko pohvali, da je vedno v naše mesto privabil odlične šahiste. Prav slednje se je potrdilo tudi letos, ko je na 64 črno-belih šahovskih polih igralo prav toliko šahistov in šahist, ki so prišli iz Madžarske, Hrvaške in Slovenije. V 9 igralnih kolih po sešenem šahu je 7 točkami prvo mesto zasedel velemojster Marko Tratar in tako še enkrat več potrdil njegov visok šahovski naziv. Ja, na ta turnir vedno rad pridem, mislim, da sem igral že vsaj enih 7-krat, če ne večkrat. Je pa tako, da je to ni moja glavna disciplina, oziroma sem prepočasen, z leti pa še toliko bolj, že kot mlad nisem bil najhitrejši. Tako da jaz sem v bistvu presenečen, da mi je uspelo zmagati danes. Pričakoval sem uvrstitev mogoče med prvih 5. Na koncu sem imel kar precej sreče, moram tudi reči, ampak zmagovalec mora imeti ponovati tudi malo sreče. Drugač pa turnir, super, to je en od mojih najljubših slovenskih turnirjev in dobro delo se tukaj dogaja. Drugi je bil prav tako s 7 točkami mednarodni mojster Branko Rogul, prav toliko točk pa je zadostovalo za 3. mesto, ki si ga je preigral član domačega kluba Gregor Podkrižnik. Se da ta dva turnirja primerjati, na primer tistega pred letom dni in tega danes? Lani je bila dosti slabša konkurenca, tako da ni glih primerjave nekaj možno potegniti. Takoj pod zmagovalnim odrom pa sta se uvrstila domačina, brata Aljoša in Žan Tomazini. Ja, jaz sem zelo zadovoljen in tudi ponosen na naš klub, kaj je ta turnir je letos velik uspeh. Imamo kar skoraj 30 igralcev več kot lansko leto, tudi lepa mednarodna udeležba, igralci iz Madžarske, Hrvaške in drugih držav. Tako da meni se zdi, da če bomo tako nadaljevali, bo turnir na vseeno leto še boljše. Turnir, najem prvo vem, da je turnir precej močnejši, oziroma močnejši, večjo udeležbo imamo kot lani. Nažalost ni bilo nobenega velemojstra, ampak kljub temu je veliko dobrih igralcev. Svojo igro sem jaz kar zadovoljen, no, lahko bilo boljše. Treba vedeti, da je to šah, da je to pospešeni šah, tako da dogaja se več napak, več spregledov in na koncu se lahko marsikaj razplete. Danes bom verjetno kakšen 5., 6., ne vem še, čakamo še na konec, ampak mislim, da lahko rečem, da sem kar zadovoljen z izidom. Želje po igranju na turnirju so se letos izpolnile tudi dolgoletnemu predsedniku šahovskega kluba Impol Jožetu Jerovšku. Torej, kakšna je ocena tega današnjega turnirja? Ta turnir se je zelo prijel in zelo popularen. Danes imamo udeležbo iz 3 držav. Izredno močen, velemojster, mednarodni mojstri, FIDE mojstri in tako naprej. Tako da zgleda, da se je v pravem času, malo nam gre na roke tudi vreme, da ni preveč lepo, da bi ljudi vleklo na plano. Tako da smo izredno zadovoljni s tem turnirjem. Na turnirju ste nastopili torej z 12 domačimi tekmovalci, kar je tudi dober podatek. Ja, mi imamo izredno močno ekipo, se nastopa v super slovenski ligi, tudi podmladka je nekaj v zadi, tako da mislim, da dobro delamo z šahisti in z mladimi šahisti. Še osebna ocena torej tvojega nastopa, kako si danes nastopil, kaj so pokazala črno-bela šahovska polja? Jaz na tem izredno močnem turnirju letos prvič nastopil in zbral 3 točke, kar sem več kot zadovoljen, ker tu so bili praktično šahisti, ki kar naprej igrajo, so ratingirani šahisti, jaz pa nisem ratingiran, tako da, če bi imel malo sreče, bi bilo pa še daleč nad pričakovanji, ampak tudi s tem sem zadovoljen. Verjetno pa kot predsednik gleda že torej v naslednjo izvedbo, torej 19. leto, torej bo to kakšne novosti?
Dobro, šahov ni na vem koliko novosti, zdaj, če bi imeli močne sponzore, bi lahko večja nagrada razpisali in bi imeli še bistveno močnejšo zasedbo, ampak glede na stanje v državi, gospodarsko stanje, se to verjetno ne bo zgodilo, ampak mi smo s takim udeležbo in s takim nivojem turnirja za več kot zadovoljni. Da v šahu res ni starostnih omejitev, je potrdil vsej svoji veličini tudi ta šahovski festival. Kajti najstarejši tekmovalec Nikola Burić je dopolnil 83 let, najmlajša udeleženka komaj 7-letna Gal Čoka pa je prišla iz Madžarske. Morda bomo v prihodnosti za to deklico še slišali. Svoj poraz v partiji je tokrat pospremila solzami žalosti. Morda pa bo pa nekoč v svoji šahovski poti svoj uspeh pospremila solzami sreče. Mi vsekakor to iz srca tudi želimo. V športni dvorani v Slovenski Bistrici je v torek 17. marca v okviru občinskega praznika potekal že 13. turnir v malem nogometu. Na tekmovanju, ki sta ga tudi tokrat organizirala Športna zveza Slovenska Bistrica in Bistriški zavod za šport, je nastopilo 5 ekip. Na koncu so slavili direktorje, ki so v finalu 4-0 premagali novinarje. Jaz mislim, da biti kapetan take ekipe je biti fajn. To se pravi, kako rečem, gospodarstvo je živo, v kondiciji smo, mi gremo tak naprej in pri delu in pri športu. Tak da, to je našo geslo. Naprej, naprej, naprej. Lani nam je torej zmanjkalo v tistem velikem finalu, letos pa ste svojo kvaliteto torej potrdili v celoti vzeto. Kakšna je tvoja ocena tega turnirja? Jaz mislim, da je izredno dobro uspel. Kaj se pa kvalitete tiče, jaz mislim, da smo vse ekipe bili nekaj blizu. Eden ima pač meni boljši trenutek na tisti tekmi, da prvi, drugi gol in dejansko pol je težko ulovljiv. Vili, novinarska ekipa torej v 13 letih drugič na druge mesto, kar je zelo dober rezultat. Danes ste skozi celoten turnir nekako pokazali tisto konstantnost in prišli do velikega finala, kjer pa je nekaj zmanjkalo. Ja, moram reči, da je ekipa bila, bi rekel, zelo homogena, da je rasla iz tekme v tekmo. Da smo pokazali, da je tisto, kar nas druži, prijateljstvo in pa srečanje trenutka, tisto, kar nam je dalo navdih. Na koncu nam je pa zmanjkalo, bi rekel, malo potrpežljivosti in nasprotna ekipa direktorja je bila, bi rekel, vsekakor bolj uspešna. V tekmi za tretje mesto so športni delavci s 3-2 premagali policijo. Letos smo kar imeli malo težav tudi s sestavo ekipe, kar nekaj ključnih igralcev nam je v zadnjem trenutku odpovedlo, tako da smo pač iz tega, kaj smo pač imeli, smo probali stisniti maksimum, seveda dvakrat smo igrali z izredno močno ekipo policije, že tradicionalno močnim nasprotnikom in obe tekmi sta bile res zelo napeti do konca. Na koncu so v tej finalni tekmi za tretje mesto smo imeli tudi malo sreče in se pravi, tudi pač osvojili to tretje mesto. Žal, pač moramo za drugo leto narediti malo bolj konkreten načrt in napast tudi ta višja prvo oziroma drugo mesto, kar je tudi seveda naš cilj, ampak seveda gre čestitke vsem ekipam. Nekatere so se močno izboljšale, ukrepile, tako da ta turnir postaja iz leta v leto bolj kakovosten. Žal mi je, da letos ni bilo vojske, s tem bi bil turnir še kako stopnjo močnejši, ampak spravim, že z temi ekipami, ki so sedaj, je turnir res na zelo visoki ravni. In glavno je, da zadeva je tradicionalna, da se imamo fajn, da na koncu tudi kako rečemo in da se poveselimo. No. S kakšnimi občutki boste policisti odšli iz tega turnirja? Ja, tako ste že rekli, zraven tekmovalnosti je tu važno druženje. Lani smo bili tretji, letos četrti, teda gibamo se nekje okrog tretjega, četrtega mesta. Jaz mislim, da smo se pošteno borili, da smo pošteno osvojili četrto mesto in mislim, da samo mesto ni tu glavni namen je druženje in bom rekel počastitev tega občinskega praznika, v sklopu katerega so tudi ta nogometni turnir. Peto mesto je osvojila ekipa občine. Mi smo v okviru občinske ekipe se skušamo potruditi, navadno nam tu nekako gre zadnjo mesto, ampak se pa trudimo, drugač pa sve, so ostale ekipe toliko boljše in dejansko pač vsaka ekipa si zasluži svoje mesta. Verjetno je pa sedaj leto pred vami, ko boste nekako tudi v občinski stavbi delali strategijo, da se čim bolje vrstite na tisti 14 izvedbi. Kakšne so tiste pomenki zjutraj v kavi? Ja, mogoče je res, treba mogoče malo bolj dogovoriti strategijo oziroma taktiko. Tu mogoče smo malo bolj šibki, ne.
in za naslednjo leto mogoče tudi na tem področju kaj malo boljšega, pa še kakšno krepite, pa bo mogoče malo boljši rezultat. Najboljšim je pokale izročil župan občine Slovenska Bistrica, dr. Ivan Žagar. Evo, najprej želim za sedme lep pozdrav, čestitka sem za športne nastope, za fair play, tudi za tisto, kar se malo izkrilo, ne, sicer pa vsekako pozdravljamo tudi to vrstno druženje na športnem področju. Zdaj mojte ve, da ne teže bilo nam navijačem, ne, vseeno, pa mislim, da smo tudi dobro navijali, ker je bilo veliko golo. Sicer pa, če pa pogledamo rezultate, ne, sem pa vseeno vesel, da je gospodarstvo pač zmagalo, to pomeni sigurno, ne, supam, ne, dober signal, tudi vse ostalo. Ker ne nazadnje, ne, tudi športniki še kako rabimo gospodarstvo. Pokal za najboljšega strelca je prejel Peter Divjak iz policijske ekipe, za najboljšega vratarja pa so izbrali Aleša Brenceta, člana zmagovitega moštva. Spoštovani, informativni del oddaje se je iztekel, v nadaljevanju pa vas vabimo, da si ogledate še posnetek slavnostne prireditve ob slovenjebistriškem občinskem prazniku. In ne pozabite, srečen je, kdor zna živeti z majhnimi željami.